Spoštovani minister, dragi nam predsednik Demokratične stranke upokojencev Slovenije. V imenu pokrajinskega odbora stranke Desus in v svojem imenu kot predsednik pokrajinskega odbora vam izražam dobrodošlico v Ormožu, v imenu vseh predsednikov občinskih odborov Desus Južnega Podravja pa vam želim prijetno bivanje v naši pokrajini. V imenu vseh predsednikov občinskih odborov vam obljubljam, da bomo še naprej skrbno negovali odnos z društvi upokojencev, iz katerih kadriramo in povečujemo članstvo v naši stranki. Stranka Desus mora, kot do sedaj, še naprej aktivno skrbeti za upokojence, se pravi skrbeti mora za dostojne pokojnine, za dostojno javno zdravstvo, posebno pa za kvalitetno socialno varstvo. Spoštovani predsednik, naša pokrajina pravzaprav premočno trpi zaradi ruralnosti. Sizifusov boj bijemo z ministrom Gašperšičem za novo cesto Ormož, navezava na avtocesto, ki bi morala biti zgrajena že leta 2013. Izdano imamo veljavno gradbeno dovoljenje za prvo fazo, cesta pa še vedno ni čvrsto inkorporirana v plane izgraden v letu 2017. Kljub temu, da je bilo vloženo že 10 milijonov evrov. Ljubeznivo vas naprošamo, da zastavite svoj vpliv pri ministru Gašperšiču in nam s tem pomagate pri razvoju naše pokrajine, saj veste, brez kvalitetnih cest ni razvoja. Mi se pa počutimo kot drugorazredni državljani, saj imamo v primerjavi z drugimi državljani omejen dostop do prve avtoceste. Spoštovani predsednik, 12. decembra 2016 je imel pokrajinski odbor naše stranke zadnji sestanek v letu 2016. V luči kongresa stranke, ki bo v februarju 2017, smo člani obravnavali kandidature za organe stranke. Ob tej priložnosti vas obveščam, da je pokrajinski odbor stranke Desus Ptuj-Ormož soglasno predlagal in podprl vašo kandidaturo za predsednika stranke. In naj zaključim. Za konec vam pa v letu 2017 želimo obilo zdravja, poslovnih in osebnih uspehov, veselja in prijetnih trenutkov. V primeru pa, da se moje želje ne bi povsem izpolnile in bi nastopil kak grenak trenutek, sem za vsak primer prinesel med in vam ga izročam v trajno last, da si posladite eventualne grenke trenutke. Hvala lepa.